corect. Se dai vam a vom as moi se shon com Marusha, po casali an primer. Marusha, moti me da se met puhu poje, zato bi želela da se prenehaš. Slišim, da te to mote, opravičujem se, s tem bom prenehala, na mesto tega bom pripuku poslušala in pisala. Hvala, upam, da boš res. Ja, Zala, tudi mene nekaj pri tebi mote. Kaj pa? Da se med glavnim odmorom loviš po razredu. Slišim, da te to mote, opravičujem se, s tem bom prenehala, na mesto tega pa bom se igrala njene igre. Pri razredni uri smo se tudi naučili, da so napake čudovita priložnost. Recimo, pečeš pico in namesto, da jo posoleš, posladkaš. Zdaj veš, da je to napaka in jo ne boš več ponovil. Naučili smo se tudi dejavnost, ki se je pravi TMRV. To dejavnost uporabljamo vedno, ko izstopamo iz našega razreda. Nakažemo nam pa tako TMV. Ta dejavnost pomeni T kot tiho, M kot varm, M kot mirno in V kot varmo. Saj, če to upoštevamo, nikoga ne potrebuje po okom in po hodniku. Naučili smo se tudi to, da drug drugega ne smemo žaliti. Zdaj bomo to skušali pokazati za mojimi sošolci. Nesraven si. Ugoben si. Grd si. Očala misliš. Debel si. Grd si. Slabel si. Pihla si. Zdaj vidite, da je Janko res v slabem stanju, to bomo pa zdaj tudi skušali popraviti. Nisem mislila res. Opravičujem se. Ne bomo isto pogovorili. Nisi pihla. Ne nosiš očal. Priden si. Lepo se učiš. Prijazni si. Zdaj vidimo, da je Janko sprejel njihova opravičila, ampak še vedno mu to ostane v njegovih čustvih in srcu. V razredu imamo samo lepilne listke, na katere napišemo ogorčenost, kaj moti pri sošolcu ali pri sošolki. Na to se pri tem pogovorimo v razredni uri. Lahko pa tudi ga napišemo pohvalo, če nam je kdo kaj lepega storil. Pri razredni uri se enako tudi pogovorimo. Naredili smo si tudi kotiče, v katerem se lahko med glavnim odmorom igramo. Njem lahko delamo različne aktivnosti in dejavnosti. Tukaj smo tudi, ko moramo kakšne spore reševati. Lahko pa tudi gojimo različne rastline. Od Aja Ata nam je naredil štore, na katerih lahko sedimo. Hvala, da ste si vzeli čas in nam prisluhnili.